Združene države Amerike so pač bile takrat zmagovalec v drugi svetovni vojni skupaj z Sovjetsko zvezo in se jasno pričakovali, da bo eden od teh mogel nekaj tazga narediti. Ne? In potem je tudi na ta način so se tudi vse vele sile takrat zavezale, da bojo dejansko dale te svoje raziskave, ki so jih imele takrat skrite presep v svojih skrivnih laboratorijih, na voljo ostalim državam za uporabo v raziskavah, medicini, razvoju, seveda z predpostavko, da ne bojo razvijale več jedrskega orožja. In dejansko je ta govor pomenil ustavitev širjenja jedrskega orožja, ker predtem so se, Američani so že imeli orožje, Rusi so hitro zasledovali Američane, Francozi, Velika Britanija je že tudi imela poskus jedrskega orožja, ne? Potem pa so rekli, potem pa so sprejeli ta protokol o varovanju neširjenja jedrskega orožja. Te države, ki so imeli jedrsko orožje, so rekli, naše znanje bomo dali na voljo tudi ostalim, vi pa se odpovejte vojaški rabi in dejansko se orožje ni več širilo. Se pravi, zelo malo držav je kasnej po tistem govoru dejansko še, bile so še ne par držav, ki so v bistvu potem poskušali razviti in tudi razvile jedrsko orožje, Indija pa Pakistan sta bila dva taka primera, ravno na meji, ki sta pol pristopila k temu, potem je pa že v bistvu konc. Severna Koreja je v bistvu bila, ampak je usporedno nekak. Tako da z tega stališča je bil govor takrat dejansko uspešen. Zaustavil je širjenje jedrskega orožja in spodbudil civilni razvoj. Ne? In zelo pester razvoj. Zaradi tega, ker je šel v toliko različnih smeri? Ja, pa zato, ker je dejansko povezal vse države sveta. Ne? Ena izmed glavnih nalog Mednarodne agencije za atomsko energijo, mi v slovenščini pravimo Mednarodna agencija za atomsko energijo, v angleščini International Agency for Atomic Energy, IAEA, kratica, zelo hitro porabljamo, ampak ni fajn, da govorimo kratice. No in je ena naloga je bila tudi širitev tega znanja. In dejansko države, ki so podpisale sporazum o neširjenju, so prišle do tega znanja, bila so tudi sredstva, da so se v bistvu, in še zdaj so za raziskovalne projekte, skupaj so se sodelovali od Rusije, Kitajske, Amerika, Francija, veliko je bilo izmenjav, strokovnjakov še zdaj je in ta mednarodna agencija je res eno tako prav zelo svetovljansko mesto. Tam je 218 držav, koliko člani zdaj imajo in se srečujejo vsako leto. Tam res čutiš, kot, da si kot državljan sveta. In še vedno obstaja neka taka globalna zavez, da jedrska energija se razvija v dobrobit celotnega človeštva, ne samo ene države, celotnega človeštva. Na teh sestankih je velikokrat prisotno ta, mi smo odgovorni za prihodnost celotnega človeštva. Dajmo razvijati jedrsko energijo, kjer je to odgovor na grožne, ki celotno človeštvo ima in celotno človeštvo se sooča z dvema grožnjama, če jaz tako vidim, na tem področju eno je pomankanje v bistvu čiste energije, po drugi strani so pa podnebne spremembe. In če se želimo res popadati s podnebnimi spremembami, moramo imeti obilen vir čiste energije. In tukaj še zdaj se velikrat reče, to pa je jedrska na tem mestu prva in to je ena izmed glavnih nalog, IAEA tudi, da promovira to uporabo, ta segment. Ne. Seveda, razvila se potem tudi na služba, ko včasih rečemo, da je ta mednarodna agencija tudi jedrski pes čuvaj, temu, oziroma watchdog v angleščini. Ja, en del te agencije skrbi za to, da se te tehnologije ne uporabljajo za vojaško rabo, ne. Da se dejansko je vsak gram urana, plutonija, katerakoli jedra, ki ga se lahko cepi, preštet pod nadzorom in da je, če je v civilni rabi, ostane v civilni rabi. Ne, da se ne te materiale ne uporabi v vojaške namene. Ne.